Kako nastane avto, vas zanima? Pozdravljeni, naslov je pravi. Tovarna Revoz v Novem mestu je edina slovenska tovarna za proizvodnjo avtomobilov. Izdeluje osebna vozila znamke Renault in je v celoti vključena v evropski industrijski sistem tega francoskega podjetja. Razprostira se na blizu 600 tisoč kvadratnih metrih površine in se na svojem južnem obrobju že skoraj stika z osrčjem Novega mesta. Mesto ima okoli 25 tisoč prebivalcev in je živahno gospodarsko, kulturno in politično središče Dolenjske, gričevnate pokrajine v jugovzhodnem delu Slovenije. Tukajšnje gospodarstvo v mnogih pogledih prekaša državno povprečje, Revoz pa je pri tem eden od njegovih najmočnejših stebrov. Korenine današnje tovarne segajo v leto 1954, ko sta delavnica za popravila kmetijske mehanizacije Agroservis in majhno podjetje Motomontaža podpisala kooperacijsko pogodbo z nemškim Auto Unionom za proizvodnjo in servis DKV vozil. Po njuni združitvi v Motomontažo pa je ta, zahvaljujoč ambicijam tedanjih zaposlenih, začela širiti področja svojih dejavnosti. Že leta 1958 so razvili prvi domači kombi, ki je bil kasneje homologiran celo v nekaterih zahodnih državah. Kmalu zatem pa počitniško prikolico, še danes priznane blagovne znamke Adria. Leta 1959 so se preimenovali v industrijo motornih vozil in se kot IMB močno ukoreninili v okolje. Krajše obdobje so za nemški Auto Union sestavljali avtomobile DKV. Od leta 1967 do 1972 so sodelovali z British Motor Company in sestavljali Austine. Resna poslovna zveza z Renaultom, ki se je iz leta v leto poglabljala, sega v leto 1972. Renault, ustanovljen leta 1898, podjetje mednarodnih razsežnosti med 30 največjimi v svetu, s proizvodnjo več kot 2 milijona vozil in 140 tisoč zaposlenimi, slovi s svojo inovativnostjo, s hitrim prilagajanjem spremembam na tržišču in z drznim oblikovalskim pristopom. Z izgradnjo tehnocentra na obrobju Pariza je ustvaril sodobno razvojno projektno središče, v katerem 7500 strokovnjakov snuje nove proizvodne procese in izdelke. Prisoten je na vseh celinah, prodaja v več kot 100 državah in skoraj 70% skupnega prometa ustvari izven matične Francije. Nenehno si prizadeva, da bi svoj položaj v svetu še okrepil. Z letom 1999 sklenjeno strateško partnerstvo z japonskim Nissanom ga uvršča med prvih 6 svetovnih avtomobilskih velesil, pospešen razvoj zveze Renault-Nissan ob spoštovanju kulture in identitete obeh znamk, pa se udejanja v mnogih skupnih projektih, ki že povečujejo njuno konkurenčnost in učinkovitost. Z nakupom južnokorejskega proizvajalca avtomobilov Samsung Motors si Renault zagotavlja prisotnost na enem od najobsežnejših azijskih tržišč s povečanjem kapitalskega deleža v romunskem podjetju Dacia, posodobitvijo tovarne in zmogljivostim kupcev prilagojeno ponudbo pa na pravkar prebujajočih se trgih. S prevzemom 20% kapitalskega deleža v podjetju AB Volvo je postal glavni delničar v drugi največji veji za gospodarska vozila na svetu in tako zagotovil najboljše možnosti za razvoj tudi svoji veji industrijskih vozil. Čvrsto je zastavil svojo novo identiteto. V sloganu Renault ustvarjamo avtomobile je mnogo več kot samo proizvodnja. Novi modeli so dokaz njegove inovativne moči. Vrnitev v Formulo 1 v letu 2002 z lastnim moštvom, kjer je v preteklosti kot dobavitelj motorja dosegel vse, kar se je dalo doseči, pa bo povečala prepoznavnost znamke in prispevala k njegovi internacionalizaciji.
Renault se je odločil za strateško pot, ki ob aktivni vlogi zaposlenih in partnerjev s kakovostjo izdelkov in konkurenčnostjo zagotavlja podjetju donosno rast. Ta omogoča financiranje nadaljnega razvoja in zadovoljuje pričakovanja delničarjev. Delničarji Renaulta so tudi Revozovi delavci. Renault se je v Sloveniji leta 1969 najprej povezal z ljubljanskim Litostrojem. Že tri leta kasneje je bil podpisan prenos pogodbe na novomeški IMV, ki je v začetku leta 1973 začel s proizvodnjo popularne katrce. Kasneje pa usporedno v manjšem obsegu tudi Renault 12, Renault 16 in Renault 18. Junija leta 1988 sta Renault in IMV podpisala pogodbo o sovlaganju v proizvodnjo modela Renault 5. S podpisom te pogodbe je bilo ustanovljeno podjetje Revoz. Naslednje leto pa je z montažnih trakov že zapeljala prva petica. Leta 1990 se je Revoz preoblikoval v delniško družbo. Naslednje leto pa je Renault 54% prevzel večinski delež. Prav petica je zastavila temelje nove organizacije dela. Tedaj se je novomeški avtomobilski proizvajalec podal na pot celovite kakovosti in sposobnost hitre preobrazbe v sodobno vodeno proizvodnjo po kazalcih, ki jih francoski partner predpisuje svojim drugim evropskim tovarnam, mu je kmalu prinesla nove izzive. Aprila leta 1993 je stekla proizvodnja Clia, marca leta 1998 pa tudi Clia druge generacije. Z njim se je tovarna prvikrat v svoji 30-letni zgodovini sodelovanja z Renaultom pripravljala na industrializacijo popolnoma novega izdelka in ga v proizvodnjo upeljala sočasno še z dvema Renaultovima tovarnama, francosko in špansko. Renault razvija proizvodni sistem, katerega cilj je zagotoviti skupini enega najboljših sistemov za proizvodnjo avtomobilov na svetu. Sistem ne določa, kako izdelati neko vozilo, v kakšnem procesu in v kateri tovarni, pač pa opredeljuje cilje, pravila in standarde, veljavne za vse njegove organizacijske dele tako v Evropi kot drugod po svetu. Proizvodnja avtomobilov v Revozu poteka v dveh izmenah. Dnevna proizvodnja znaša okoli 560 vozil, maksimalna zmogljivost tovarne pa je še precej večja. Proizvodni proces se začne v departmaju za preoblikovanje pločevine presernici. Pločevina prihaja v kolutih. Delavci jo na liniji razreza razrežejo v plošče različnih velikosti, na stiskalnicah pa s pomočjo orodij, ki jih menjavajo glede na del, ki ga proizvajajo, po različnih operacijah, vlečenje, obrezovanje, prebijanje, dobijo končno obliko od preška. Med vsako operacijo dele premikajo robotizirano, ročno ali avtomatsko z mehanskimi rokami in s pomočjo transportnega traku. V letu 2002 je bil departma posodobljen z opremo za brizganje plastike in stekla je tudi serijska proizvodnja plastičnih avtomobilskih blatnikov. Od preški gredo na to v departma za sestavo in varjenje karoserij, karosernico, kjer določijo geometrijo in prvo obliko vozila. V zaporetju več operacij sestave, od tega precej tudi robotiziranih, in varjenja od preškov lete najprej sestavijo v podsklope, blok spredaj, pod spredaj in zadaj, stene. Nato pa zvarijo v karoserijo avtomobila ter na njo namestijo zapirne elemente, vrata, pokrov motorja in blatnike. V sestavljalne priprave pneumatsko upnejo vložene dele in jih potem s točkovnim ali mag varjenjem ročno ali z roboti zvarijo. Med sestavljalnimi pripravami karoserije podsklope in sklope premeščajo ročno s pomočjo manipulatorjev in talnih ali visečih transporterjev. Karoserijam nato namestijo distančnike in obešala, na kar po visečem transportu potujejo v predobdelavo. Tu se začenja departma lakirnice.
Postopek v lakirnici je razdeljen v tri faze, in sicer pripravo pločevine, tesnjenje in lakiranje. V revozu imamo 8-stopensko predobdelavo, ki omogoča osnovno antikorozijsko zaščito, in sicer predrazmaščevanje, razmaščevanje 1 in 2, cona hladnega izpiranja z industrijsko vodo, aktivacija, fosfatiranje, cona hladnega izpiranja in izpiranje s potapljanjem v demineralizirano vodo. Tako se pločevina v razmastilnih kadeh očisti, sledi pa postopek nanosa kristalizacijskih jeder na pločevino, ki omogoča homogeno tvorbo fosfatnega sloja v kadi fosfatiranja. Naslednji postopek priprave pločevine je kataforezno lakiranje, kjer s pomočjo električnega toka nanesemo kataforezni lak. Karoserijo potopijo v 120 kubičnih metrov veliki kadi, kataforezni lak pa vsebuje pigment, pasto, veziva in topila ter potuje na sušenje na 180 stopinjah Celzija. Na to sledi tesnenje, in sicer v 6 korakih. Maskiranje podvozja, ki prepreči dostop tesnilne mase, tesnenje spojev na podvozju z iztiskanjem in zbrizganjem, zaščita podvozja z maso proti udarcem kamenja, demaskiranje, ko s podvozja karoserija odstranijo vse maskirne elemente, tesnjenje določenih spojev v notranjosti in nameščanje protizvočnih oblog in tesnenje vseh spojev na zunanjosti karoserije. Karoserijo nato prevzame obrat površinske obdelave. Za ustrezno barvo, sijaj in obstojnost barve je potrebno več nanosov lakov. Karoserije najprej očistijo s smolnato krpo in izpihajo. Sledi elektrostatično lakiranje predlaka z avtomatom. Predlak v 4 različnih odtenkih optimalno 15 minut sušijo v peči pri temperaturi 150 stopinj Celzija. Notranjost karoserije lakirajo ročno. Na zunanjost karoserije pa lak nanašajo z avtomati v 2 slojih. Prozorni lak v notranjosti nanašajo ročno, na zunani del pa z avtomatom. Temu sledi avtomatično lakiranje pragov s črnim lakom. Sušenje karoserij poteka optimalno 15 minut pri temperaturi 140 stopinj Celzija. Sledi kontrola in popravilo, poliranje, nato pa še zaščita votlih delov vozila, voskanje. Ob izhodu iz zbirnega skladišča polakiranih karoserij se začne departma montaže, kjer vgradijo vso notranjo opremo, krmilne in pogonske sklope. Nekatere elemente zavornega sistema izdelujejo v obratu mehanske obdelave, tu pa se stavljajo tudi sprednje in zadnje preme. Karoserije namestijo na talni trak, nato sledi namestitev instalacij na vrata prtljažnika. Stranska vrata snamejo in s tem olajšajo opremljanje. Vrata s pomočjo obešal dostavijo na stransko linijo opreme vrat, kjer opravijo celotno montažo opreme. Sledi številčenje vozila, montaža stropa, inštalacij, protizvočne izolacije in tako dalje. Armaturno ploščo sestavijo na stranski liniji in jo nato v celoti namestijo v vozilo. Nato namestijo še talne obloge, stropne lučke, ročaje, senčnike in drugo. Robot opravi nanos mase na vetrobransko steklo in na steklo vrat prtljažnika. Zatem karoserije namestijo na obešala, da potujejo naprej po visečem transporterju. Menjalnike in motorje pripravijo za vgradnjo na stranski liniji, nato pa jo vgradijo kot celoto. Sledi montaža izpuhov, prem, luči, varnostnih pasov, odbijačev, sedežev, bočnih stekel, stranskih vrat, koles, koles volana, okrasnih mask. Vozila nato namestijo na talni transporter, kjer poteka še montaža radijev, polnjenje zavorne tekočine, hladilnih sistemov. Sledi zagon motorja, nastavitev paralelnosti koles, nastavitev žarometov, preizkus motorja na valjih ter zaščita podvozja.
Preizkusna steza je namenjena testiranju vozila na cestišču. V tuš kabini pa opravijo tudi preizkus vodotesnosti. Dokončana vozila odpeljajo v KAT, specializirano podjetje za distribucijo vozil na območju tovarne, ta pa jih nato s tovornjaki ali vlakom dostavi v prodajno mrežo. Renaultova novomeška tovarna zaposluje okoli 2000 delavcev. Organizacija dela daje prednost kratkim hierarhičnim povezavam, delovanju v mreži in hitri odzivnosti. Osnovna delovna enota je najmanjša organizacijska oblika, skupina do 20 delavcev z dobrim poznavanjem vseh delovnih operacij v enoti. Te se združujejo v posamezne proizvodne obrate ter 4 departmaje, ki delujejo v tesni povezavi s spremljevalnimi službami tovarne, kot so inženiring vozil, informatika, logistika, proizvodna kakovost, izobraževanje, vzdrževanje tovarne in drugi. Podjetje vodi 4-članska uprava s predsednikom uprave na čelu, v nadzornem svetu pa so 4 predstavniki delničarjev in 2 predstavnika zaposlenih. Delavci imajo zagotovljen visok standard na delovnem mestu in v delovnem okolju, saj so varstvo pri delu, sistematski zdravstveni pregledi, nadzor nad prehrano, velike možnosti izobraževanja, izražanja inovativnosti in sistem internega komuniciranja pomemben element delovanja tovarne. Zavedajoč se, da je uspeh tovarne v veliki meri odvisen tudi od dobrih odnosov v okolju, kjer deluje, se trudi vzpostaviti z mestom in okolico pristen stik, jima prisluhniti in ju upoštevati. Tudi redno obnavljanje okoljevarstvenega certifikata ISO 14001, pridobljenega leta 1999, je eno od teh prizadevanj za čim boljše vzajemno delo in bivanje. Konec leta je Renault povečal svoj delež v revozu na skoraj 67%. To dejstvo priča o njegovem zaupanju vanj. Na vidiku so novi projekti in v bližnji prihodnosti naj bi tovarna že začela proizvajati novi model in občutno povečala proizvodne količine. Le film que vous venez de voir vous a présenté un raccourci historique de l'usine de Novomesto de l'origine à nos jours. C'est aujourd'hui une usine moderne, complètement intégrée au système industriel de Renault. Les 5 dernières années ont vu d'ailleurs des progrès importants qui ont été réalisés grâce aux efforts et à l'enthousiasme de tout le personnel et grâce aussi à la confiance de Renault dans cette entreprise. L'usine de Novomesto est aujourd'hui dans le peloton de tête des sites industriels de Renault. Et grâce à cela, elle peut envisager l'avenir avec confiance et optimisme. Mais je pense que, plus qu'un long discours, une visite sur le terrain vous convaincra que cette usine est tournée vers le futur et prête à relever les défis qui se présenteront à elle. Merci de votre visite et je suis convaincu que vous repartirez d'ici avec la certitude qu'une Clio Isdelano v Slovenie est une garantie de qualité. Vala lepa in nasvidanje.